A píše 0-1. 0-2. No, nemá. A ta se je zaklenjena, ne? To je odklenjena. Mora biti rdeč ali rumena. Ja, sem kliknil, znači. Ja, ampak gledaj, zdaj pa imaš tega še nimaš repetiran. Pred tega le, sem nazaj. Pred vsakem štiri. Ne, ne. Zdaj naprej. A jaz moram tudi nazaj? Ja, si. Si imaš že do konca. Ne, ne, ne. To moraš odklenjati. Jaz imam nekaj? To, to, to. Ne, sve, ti imaš že repetiran. To, da... To, maske so skozi glava. Ja se vema. Vidite ono rebrigado tamne, ta prva kaj je. A to? To. Dvakrat ustrel. Lejte ga bi. Fak, se da, veš tam še, da te to zadane. Uuu, šico sem unul. A ni to, jaz sem preko tipu metak, aj voda mi je tam, kaj? A, barva. Evo, zdaj sem ti šel. Kaj je metke pravilo? Kde ti pravilaš metke, no? Zmanjka ti je bobedak. Kaj je diploma? Kaj je jako? Ja, sem se snemal. A zdaj snemam? Ja. Fuck you, a zdaj pol na YouTube ali pa Facebook. Dej ne. Zdaj hitr not. Kaj? No, dej letke. Ba, so, ne sme, oh, fuck. Ne smeš jih pobirat. Zdaj ne? Smeš. Jaz nijem več na smetko, sem sem. Pejt, zigramo. Ej, stop, dej naredimo taktiko. Taktika, pej tja! Dej, levo pej ti! Kjera pička. Lega džinčič, pej! Miha! Pej! Pej te! Dej pejt, no, napad! Markus! Napad! Fuck! Fuck! Yes, I got you. Kolisa da zgapi. Tam. Pejt. Kje gapi? Fak. Noci do zemlja. Pejt ven. Bombe.